Македонија. Скриениот скапоцен камен на Балканот. Охрид, познат по кристално чистото езеро. Живописен пејзаж и гостопримливи луѓе. Скопје, живото срце на Македонија, град на контрасти, каде што минатото и сегашноста се испреплетуваат на секој чекор. Татковина на Александар Македонски и сцена на богати традиции, каде што истокот и западот се спојуваат. €30 će ponudeš. Македонија. Скриениот скапоцен камен на Балканот. Kje pa sem? Čakaj, evo me. Malo bom laufal. Zdaj me vidiš? V roza majici. Ja, to sem jaz. Laufam po glavnem mestu Makedonije. Dobrodošli v Makedonija. Dobrodošli v glavnem mestu Makedonije, v Skopju, v mestu kipov. Nekaj čez 100 ali celo 200 milijonov so investirali v kipe, ki krasijo celotno Skopje. Dobrodošli v mestu Ajvarja in dobrodošli v mesto, kjer kraljuje Aleksander Veliki. Makedonsko devojče, kitka šarena, Bog radina nabrana, dar podarena. Da li ima na ovoj beli svet polubavo devojče od Makedonče? Ok, plan je tak. Pristali smo v Ohridu. V življenju nisem še bil na tako majhnem in skromnem letališču, kot je ohridsko letališče. Moram priznati, da letališče zgleda kot ena jugoslovanska gostilna. A nič za to, simpatična izkušnja. Tukaj smo prevzeli rentakar, to je ta jajca, in to sem jaz. In z avtom odšli, čirole čarole hopa cupa, čez strn in drn, vse do glavnega mesta Skopje. Iz Skopja smo odšli do Prištine, ki je glavno mesto Kosova, iz Prištine nazaj v Skopje in iz Skopja nazaj do Ohrida. Pot je bila kar, bom rekel, kontrastna in slikovita. In veselim se, da ti pokažem, kako sem jaz doživel Severno Makedonijo. Kakšna Severna Makedonija neki. Ime so spremenili leta 2019 in takrat je za moje pojme vlada izdala Makedonce. Makedonci še vedno govorijo, da je to Makedonija in nikakršna Severna Makedonija. Zakaj je pa sploh do tega prišlo? Večni spor z Grki, ki traja oziroma je trajal 40 let. Grki imajo prav tako Makedonijo in to je severni del Grčije in zaradi tega Grčija ni nikoli priznala Makedonije kot suvereno državo. In to so toliko časa pritiskali na Makedonce in Makedonijo, da so si končno spremenili ime v Severno Makedonijo. Ampak Makedonci, zame je to Makedonija, kakšna severna. Jebeš Grke! A vidiš ta ogromen kip za mano? Tu nekje se nahaja. Ga vidiš? No, potem pridi z mano, pridi. Kot sem prej povedal, Makedonija je investirala v kipe, ki so po celotnem Skopju in tega je res ogromno. Zdaj bral sem informacije od 100 do 200 milijonov evrov. In samo ta kip za mano je bil vreden okoli 5 ali 6 milijonov evrov. Warrior on the horse. Pa to ni ravno Warrior on the horse, ampak to je Aleksander Veliki. In ko so Makedonci naznanili, da bodo postavili kip posvečen Aleksandru Veliku, Aleksandru Velikemu, so Grki zastrigli z ušesi. Ja, kaj pa delate? Aleksander Veliki je vendar naš, saj on je Grk. Pa je temu res tako? Ja, zgodovina uči temu tako, da je Aleksander Veliki
Grk. Problem pa nastane, ker je Aleksander Veliki rojen v antični Makedoniji, današnji Grčiji. In zaradi tega je večno jabolko spora med Grki in Makedonci, ali je Aleksander Veliki Makedonec ali je Grk. Aleksander Veliki oziroma Aleksander Makedonski je največji osvajalec vseh časov. Ni doživel niti enega samega poraza, umrl je pa pri rosnih 32 letih. Osvojil je vse od antične Grčije pa vse do Indije. Če so vam že ime vzeli, jaz verjamem, da je on bil Makedonc, pravi Makedonc, čeprav zgodovina zopet uči, da Aleksander Veliki ni nikoli stopil na zemljo, kjer je danes Makedonija, ampak jebem ti te Grke, on je vaš. In ta kip še ena zelo pikantna zanimivost. Nikjer ni zapisano, za kakšen kip gre. Tam je ena tabla, kjer je vse prečrtano in pošarano. In tam je pisalo Alexander the Great. In potem, ko so Grki zastrigli z ušesi, so Makedonci spremenili v Warrior on the Horse. In to danes je zgolj vojak na konju. Ja, smešna je ta zgodovina in smešne so te bitke med državama, ko se gre za nekoga, ki je mrtev že hopsasa in tralala. Pa daj ništa drugo, vate. Evo, to je to, evo. Hvala, vate. Sad reći, Slovenija je najjača. Slovenija je jako! Ete majko, rešim da se žena, da ti najdam pomenica, neka čuja, neka zna. Poznaš to pesem? Od Vardara pa do Triglava. Reka pod tem mostom je Vardar. In reka se razprostira vse do Grčije, okoli 400 km je dolga. Nisem vedel, da je to reka, ki teče skozi Skopje. No, zdaj vemo. Vse do tu, pa do Triglava, Jugoslavija. Zdaj me bo spet napadli. Anti Josip Broz Tito. Za kipe so porabili na stotine milijonov. Da bi pa kakšen kovanček več investirali za te kamere, da izgleda to vse malo bolj lično, živijo, to pa ne. To je pač preveč balkansko. 10 evra je to malo. Znam ja to. 4 djeci imam kući, vjerujem ju. Kao sestru ti kažem, kao moja sestra. I to da hranim. Ovdje u Makedoniji 100, čuj me, neću više da ti tražim. Samo 30 evra će da mi daš. Toliko mi treba da jedu djeca. To ti džaba dam, djece mi ti kažem. I to da hranim. Ovo košta par u Sloveniji. Ne nosim naočare, zaista ne nosim. U redu, samo 10 što sam. 10 eura samo. Ne bo. U redu, 10 evra mi daš samo. Daj da kupim za djecu, daj, drži. Ajde, nosi do djecu. In kot v vseh balkanskih mestih, so tudi tukaj v Skopju psi kar velik problem. Teh klateških psov je v Skopju ogromno. In na poti iz Skopja do Ohrida smo na cesti srečali ogromno enih trupelc od kužkov. Zdaj, eni so povoženi ali pa pač kar pogine in obleži. Tega ne vem, ali ne pobirajo. Grozno za videti, tega nisem še videl nikjer, ne v Albaniji, ne v Srbiji, ne v Bosni. Tukaj pa je tega kar preveč. In zopet, lahko samo gledaš, pobožaš in greš naprej. Tako kot pes. S tem, da ti veš, kam greš, kuža pa ne ve. To je Balkan. Kolikor je žalosten, toliko je zanimiv. In nedaleč stran od Skopja je ena zelo zanimiva občina. In ravno zaradi svoje zanimivosti je edina na svetu. In to je Šuto Orizarje. To je pa za moje pojme najbolj zanimiva stvar, samo 20 minut ven iz Skopja. Gre za edino romsko občino na svetu. Romi temu pravijo Romska kraljevina. Tukaj živi od 20 do 60 tisoč Romov, zdaj okvirne številke se ne ve. Tukaj so Romi varni in tukaj živijo, delajo na tržnicah in to je nekako njihova pravila, njihovi zakoni, župan je tudi Rom. In zelo, zelo zanimivo. In to je čar potovanj, da spoznavaš novo kulturo. Prva romska občina na svetu, stari moj. To sploh nisem vedel. Hvala Makedoncem, ki mi sledijo, da so mi rekli, naj to obiščem. Tako da, izredno prijazni ljudje. Veš, da sem si kupil eno. Majico sem že zapravil, ne? Res, prijazni, nimam nič zapovedati čez. Veledike, po gitare, parijane, čajorije, šukarije, papirurde, pamadere, papirurde, pamadere, čaje. Alja pekama, ovo ciljilja, ili pa čaje. Alja pekama. 48 časa i to nema. Puno malo mačkaš se uvrati
Makedonci pravijo temu tudi nekako ljubkovalno šutka. Zdaj pa ena zanimivost, ki verjamem, da 90% gledalcev, no upam si trditi, tega ne ve. Romi izvirajo iz Indije, ampak stotine let nazaj so se začeli iz Indije preseljevati proti Evropi. In v vsem tem času preseljevanja so ustvarili svoj jezik, svojo glasbo, svojo kulturo, način oblačenja in tako naprej. Ampak največji problem Romov je, da kamorkoli so prišli, so bili zatirani in diskriminirani. V Romuniji v 19. stoletju so bili kot sužnji in v drugi svetovni vojni jih je Hitler pobil na stotine tisoče. Tukaj, v edini romski občini na svetu, so pač vsi sprejeti in se počutijo varno. Še vedno je problem nizka brezposelnost, ampak tukaj jih noben ne diskriminira ali maltretira. Bože, meni tako malo treba, ispod ovog svetog neba, topla postelja i njena oka dva, šalji anđele čuvare svoje, jer je duša duše moje, brani je od zla. Bože, kad ne mogu ja, kad ne mogu ja, Bože, brani je od zla. In iz Skopja nas pot popelje v najmlajšo državo v Evropi in drugo najmlajšo državo na svetu. To je Kosovo. In prvo, kar me je šokiralo, je to, da je avtocesta do Prištine zelo urejena. In to je od potepuških kužkov, ki se zelo rad carta. Kosovo sem si odvedno želel obiskati iz nekih večjih razlogov. Mogoče prvi je ta, ker je moj oče kot še takrat 23-letni fant bil na misiji v Kosovo. Jaz sem pri 23 letih snemal Ti daš euro, onda euro. On je pa že s puško bil na Kosovo. Drugi razlog je, ker je Kosovo zelo bogato za zgodovino kot za Srbe in Albance, kosovske Albance. Se pa Kosovo zelo razvija. In ja, se lahko vidi ta vpliv Amerike. Ogromno teh stvari financira prav Amerika in raste, zelo raste Kosovo. Tebi bo pa ime Trump. Kakšen New York neki. To je Kosovo. Ko mi je rekel, pač, lej, do 4 imaš cajt, da spakiraš opremo, greš na Kosovo. Jaz sem bila stara takrat 22 let, mlada punca in mojega sedaj bivšega moža so ga klicali, da mora iti v misijo na Kosovo in so mu rekli, 10 minut imaš časa, spakiraš stvari in gremo. In ni bilo druge, kot da se je spakiral in je z letalom odletel na misijo na Kosovo. Tata je, mislim, moj bivši mož takrat je bil star 23 let. Ja, bilo je to marca 89, takrat sem bil še v tako imenovanem samskem domu milice v Kopru. Pripravljal sem se za nočno službo, ravno sem se bril, v sobi je bil vklopljen radio in sem zasledil oziroma slišal, da so ubili takrat komandirja. Vstopil sem v sobo, vprašal Cimra, koga so ubili, pač je rekel komandirja milice Podujevo. In jaz se spomnim, da sem rekel, glej, ne bo 5 minut, pa bo prišel dežurni trkat na vrate. Prišel sem na postajo, bila ura 20 do 4, šel do predstojnika, ko mi je rekel, pač, lej, do 4 imaš cajt, da spakiraš opremo, greš na Kosovo. Šel sem v sobo, vzel opremo, kar je bilo potrebno, vse ostalo še na postaji in na to z vozili na Brnik, z Brnika pa z letalom do Prištine, kjer smo bili stacionirani v kasarni, takratne bivše JNA, in pol smo pač upravljali dela vzdrževanja javnega reda in mira v različnih krajih na Kosovu, kot so Sova Reka, Podujevo, Priština, Uroševac. To je trajalo nekje 23 dni, na kar smo se vrnili nazaj domov. Hvala Bogu, vsi srečni pa zdravi. Ja sam bila Miss Jugoslavije
druga u redu, Albanka iz Kosova. Ja se prezivam Krasnići. Kako je život sad na Kosovu? Pravo da ti kažem, sve je politika pokvarena u Srbiji, oni su već znamo. Da. To su ključevanje Slobodana Mišovića i posle rata nama oslobodio NATO. Slobodu je doveo naši prijatelji Amerikanci. Nešto mora da se sredi za Crnu Mitrovicu, ima drugari, drugarice, sve za Srpkine. Pravo da ti kažem, bit će dobro, samo treba mi da budemo zajedno. Drugačije ne možda idemo u Evropu, ali imamo puno posao kriminalci. God place you Slovenija. I love you Slovenija. In ko nekateri v ZDA vidijo zlo, je Kosovo videl rešitev. In to za mano je kip Billa Clintona. In celotna ta cesta je posvečena prav Billu Clintonu, Bill Clinton Boulevard. In Bill Clinton je eden ključnih faktorjev, da se je tista vojna takrat Srbijo končala. In zato je Bill Clinton v očeh Kosova heroj in dajmo reči nekdo, ki je Kosovo rešil pred srbskimi silami. In že, če sem na Kosovu, bom tudi govoril o vojni. Te stvari me zanimajo, kot sem povedal. Dajte prosim biti spoštljivi, če se kaj zmotim, me na človeški način popravite, ne mi jebati majko in psovati in se obnašati kot neke primitivne živali. Tako da jaz sem celo poletje bral članke in se učil, ogromno je tega, se zavedam, če kaj narobe povem, nisem to naredil z nalašč, ampak enostavno mi je ušlo ali pa stvar nisem razumel. Verjetno ni človeka, ki še ni prebral napisa Kosovo je Srbija. Jaz sem prvič se srečal s tem napisom v srednji šoli. To je stavek, ki sproži ogromno enega sovraštva med Srbi in kosovskimi Albanci. Kosovo je osamosvojeno že od leta 2008, ampak do te osamosvojitve je preteklo ogromno krvi. Zdaj, da bi mi razumeli točno problematiko Kosova in Srbije in te vojne, jaz bi lahko 4 ure posnel vlog. Ampak kot sem rekel, nočem, da je vlog o vojni, hočem, da je vlog fajn, da se zabavate in kaj novega naučite, tako da bom probal biti kratek in jedrnat. Zdaj, da bi razumeli celotno situacijo, moramo iti vse nazaj do Otomanskega cesarstva. Kosovo je bilo 500 let pod Otomanskim cesarstvom oziroma pod Turki. Ampak konstantno je bilo Kosovo pod raznimi imperiji in vladavinami. Potem, ko se je Otomansko cesarstvo razpadlo po balkanskih vojnah, je Kosovo spadalo pod kraljevino SHS, potem nastopi Prva svetovna vojna, pa Druga svetovna vojna. V Drugi svetovni vojni je bilo Kosovo pod fašistično Albanijo, ki je to kontrolirala Italija, ampak je bilo Kosovo tudi nekih 200 ali 300 let pod Srbijo. Takrat še kraljevino Srbijo, v času kneza Lazara, Miloša in tako naprej. In potem se zgodi Jugoslavija. V Jugoslaviji Kosovo dobi pravico do avtonomne države in načeloma je bil tukaj mir. Jugoslavija razpade. Izbruhne vojna v Sloveniji, izbruhne vojna na Hrvaškem, izbruhne vojna v Bosni in potem se Slovenija osamosvoji. Naj živi samostojna in neodvisna Slovenija. Hrvaška se osamosvoji, Bosna se osamosvoji, Srbija in Kosovo pa postanejo Jugoslavija različica številka 2. In med vojno in mirom je stal samo en človek. In to je Slobodan Milošević. Leta 1989 Slobodan Milošević pride na oblast. Pravico do avtonome pokrajine, ki jo je imel Kosovo, jo odzame in Kosovo zopet spada pod Srbijo. Milošević je vojni zločinec, ki je prelil ogromno krvi po Hrvaški, Bosni in Kosovo. Milošević oziroma Srbi govorijo, da je Kosovo srce Srbije. In Milošević se je Kosovo želel zase. On je sanjal o veliki Srbiji in je na Kosovo poslal srpske sile. In srpske sile so bile brutalne, krvave, nasilne. Zaradi tega nasilja je na Kosovo nastala Kosovska osvobodilna vojska, UČK oziroma OKV, Osvobodilna kosovska vojska. Dajmo razumeti, obe strani, kot kosovska stran in kot srpska stran, sta bili zelo krvavi. S tem, da srpske sile so bile toliko bolj. Na luft nuk dojmë, na dojmë mirë, na dojmë korahati. Na dojmë me flajt mirë, nuk dojmë pas pasojat kësia me thmija mu tashti pavesh. Oni kad su ušli njih 7 komada sve s onim puškama, tu od kad živimo bogati, u našoj zemlji nemamo mira. Obojni so posiljevali, klali, pobijali, sežigali. Srpske sile so podirale džamije, Osvobodilna kosovska vojska je podirala pravoslavne cerkve. Ampak Kosovo ima pomembno zgodovino kot za Srbe, kot za kosovske Albance. Eden izmed prvih samostanov je bil zgrajen prav na Kosovu. In za kosovske Albance je Kosovo pomembno zaradi kulture še iz časov Otomanskega cesarstva. Ne smemo pa pozabiti, da v 70. in 80. je bilo kosovskih Albancev dosti več kot Srbov in samo 10% Srbov. In seveda so kosovski Albanci začeli kazati željo po svoji državi, po svojem parlamentu. Tukaj je bil ta Ibrahim Rugova zelo pomemben, on se je zavzemal za mir.
kje sem ugazil pajčevino. Ibrahim Rugova, zelo pomembna osebnost za Kosovo. On je eden prvih, ki se je zavzemal za osamosvojitev Kosova in želel spor med Srbijo in Kosovom rešiti na diplomatski način. On je bil totalno za miren in nenasilen način do osamosvojitve. Toliko sem bral. In je bil ravno nasproti tistih militantnih skupin na Kosovo, ki so se borile proti srbskim silam. Sicer mu ni uspelo osamosvojiti Kosova v 90-ih, v 20. stoletju, mu je pa uspelo postaviti močne temelje, zato da je danes Kosovo osamosvojeno. Zato tukaj prihaja do takih trenj, ker je za obe narodnosti zelo pomembno Kosovo. Potem se tukaj umeša ZDA in tekla je kri. Na eni kot na drugi strani najebali so civilisti. Okoli 1 milijon ljudi se je izselilo v tem času iz Kosova. Zdaj po nekih uradnih številkah naj bi umrlo od 10 do 13 tisoč kosovskih Albancev. Jaz verjamem, da je številka dosti večja. In dejstvo je, da je Slobodan Milošević izvajal etnično čiščenje po Kosovo. In v tem času, ko je NATO 3 mesece bombardiral Jugoslavijo, je preteklo največ krvi na Kosovo. Grozote, ki se ne smejo nikoli več ponoviti. 3-mesečno bombardiranje se ustavi in Milošević umakne srbske sile iz Kosova. Ko so prišli vojaki iz NATO na Kosovo, so jih kosovski Albanci sprejeli kot bogove, kot heroje. In od tu naprej se začne padec Miloševića. Milošević je potem bil leta 2001 razglašen za korupcijo in poleg tega so mu sodili še za vojne zločine po Hrvaški, Bosni in Kosovo. In leta 2006 je umrl zaradi srčnega zastoja. In ni še zavladal mir, daleč od tega, še vedno so bili razni izgredi, pa protesti, pa provociranje, pa tam nekdo umre, pa na tistem protestu nekdo umre. Tako da konstantno tudi po tem, ko je Milošević umaknil srbske sile, so se dogajale pizdarje. Zdaj načeloma je mir, tu pa tam je še kakšna frka v Mitrovici, kjer živi največ Srbov s kosovskimi Albanci. Žal je vojna nas dala razdvojila, ko se reče? Razdvojila vse nas, posod po Balkanu je ista pesem. Zelo narobe je, če si v balkanskih državah in ne obiščeš te pijace, prave tržnice, kjer lahko doživiš vse pristno in odkriješ pravo čudo tega sveta. In tržnice so meni, tako, to sem že povedal, najljubša stvar, ko grem nekam na Balkan. Pa poglejmo, kaj nam ponuja prištinska pijaca. Evo, vse imaš, čiki, cigara, vse imaš. Evo, malo čebule, paprika, opet cigare, kraljestvo cigaret. Evo brokoli, 1 euro, 1 euro, kapce, vse, kar ti srce poželi. A to je muško? Tudi barva je lepa. Imaš plavo, zeleni, crno. Ali je hlače, ove nema? A je to samo gornji? A ja, crno spodnji i zgornji Kupi, belo? mama, kupi. Aha. Kaj šparaš? Kupi si, ajde. Celje. Ideš celje posle Velenja. Da. One celje malo ove kava. Pa treći najveći u In po napornem šopingiranju sem si privoščil kavo v tisti ta pravi, pristni balkanski gostilni. In medtem, ko sem srkal svojo kavo, sem opazoval. Kljub temu, da se Priština zelo razvija, še vedno velik del prebivalcev živi skromno. Razmere so vseeno slabe in dosti ljudi živi globoko pod pragom revščine. In to mi tudi zaupa prijazni gospod iz tržnice. Nije dobro. Isto kod vas, isto kod nas. Nije dobro, kod nas jeftine, amo je Samo vi plate imate slabe. Koliko su plate tu kod vas? 400 euro i dalje. 400 euro mjesečno. 400 je to nije ništa. Ali gradi se... Priština gradi se Priština. Sve američke pare, a? Američke pare. Ne, ova tu se uslivare, ne američke. Seveda sem za šoping prišel na vrsto tudi sam. Naletel sem na malo
a bogato založeno trgovino z dresi. In ker v svoji zbirki še nimam albanskega dresa, sem si ga kupil v Prištini. 22 evrov, evo ga, Aslani, ta igra za Inter, koli 18 milijonov evrov je vreden. Samo mislim, da je malo po strani, ne, ni, je po strani tiske, ker to mi je naknadno naredil. Je po strani, malo je po strani. Dobro, za spomin iz Kosova. Jebi ga. Ne, nisem hotel komplicirati, ne iščemo kregarijo, kol je 22 evrov, gremo naprej. Zdaj sem pa v restauraciji Naci. Le zakaj sem se tu ustavil? Ni tisto, kar si misliš, ta restauracija in ime restauracije nima nikakršne povezave z bivšo nacistično bando. Gre za nadimek lastnika restauracije, ampak to ime me je kar povabilo, da se usedem in nekaj pojem. Jedel bom pire miš, to je pire s piščančjim mesom, Kosovo je zelo poceni. 4 evre, konkreten obrok, dober tek. Ma ja, tukaj pa držim račun, ki bi ga rad tudi v Sloveniji kdaj videl, kakšne restauracije, ampak po moje bo Tina Gaber prej bila zaposlena v neki proizvodnji, kot pa bojo take cene. 15 evrov za 3 obroke, solata džabe, kruh, Coca-Colca, ledeni čaj. Pezarija, to pa bo šlo kar v okvir. Kosovo ima evre, ker evri veljajo za stabilno valuto, tako kot je dolar, funt. Zato se je potem Kosovo na nek način sposodilo evre kot svojo valuto, kot so včasih recimo prakticirali z markami nemškimi, ne? Zato so na Kosovo evre. Mogoče bojo pa enkrat imeli svojo valuto, kot ima vsaka država. Ponedela svadba mi je, kje se ženam jaz. Spremaj majko bela roba za nevestata. Ponedela svadba mi je, kje se ženam jaz. Spremaj majko bela roba za nevestata. Ete majko, lešim da se ženam, tatina ida. Po 3-urni vožnji iz Skopja dobrodošli v Ohridu, v mestu, ki slavi po Ohridskem jezeru. Sara, dej povej več. Ohridsko jezero je eno najglobljih in najstarejših jezer v Evropi. In se lahko pohvali z ne vem koliko rekordi in številkami. Povprečna globina Ohridskega jezera je 150 metrov in najgloblja točka jezera je slabih 300 metrov. Jaz si sploh ne predstavljam, kakšna globina je to. Ohridsko jezero je vsekakor fenomen in zdaj po nekih izračunih s pomočjo umetne inteligence in upam, da se nisem zmotil, je Ohridsko jezero veliko kar za 2 Ljubljani. 2 Ljubljani. Zdaj si vi predstavljate, kako ogromno je to jezero. Sploh nimaš občutka, da je jezero prej kakšno morje. In že ko sem omenil morje, če primerjamo to slovensko obalo, je obala okoli Ohridskega jezera enkrat večja kot naša majcena, a bogata slovenska obala. Jezero v Ohridu je megalomastično. Zdaj pa stojim na sigurno najbolj slikoviti in fotogenični lokaciji tukaj na Ohridskem jezeru. In to je lokacija, kjer se nahaja zelo znan samostan. To je samostan svetega Nauma. Sveti Naum je bil učenjak in misionar iz 9. stoletja, ki je ogromno prispeval k pismenosti južnim Slovanom. In zelo tako pomembno dejstvo je tudi to, da je bil sveti Naum eden najboljših učencev od Cirila in Metoda. Ciril in Metod sta, bom rekel, na nek način izumila današnjo cirilico, takrat glagolico. In pravijo, da če greš not in poslušaš, kjer je načeloma sveti Naum pokopan, lahko slišiš utrip srca. Pa dajmo preveriti, če je to res. Zdaj se nahajam v grobnici od svetega Nauma in meni so te mistične stvari zelo zanimive. Od malega me take stvari zelo zanimajo. Če prisloniš uho na njegovo grobnico, se govori, da se lahko sliši njegov srčni utrip. Pa da vidim, če je to res. Že nekaj utripa, jaz sem
Zdaj ne vem, ali je to pritisk, ker pritiskaš uho, a pa dejansko slišiš nekaj. Malo je strašno, ja. Gremo. Baci pogled preko ramena kad pođeš, kad po meni ko po suhom lišću prođeš, pa me makar laktom u grudi pogodi, makar grub tvoj dodir bio još mi godi. Ko si enkrat na Ohridskem jezeru, ne smeš domov, dokler ne probaš ohridske postrvi. Ampak ironično je, da jaz nisem ravno nek ljubitelj rib, čeprav sem doma z morja, ampak postrv je edina riba, ki jo dejansko obožujem. Ampak predtem razkužiš grlo. To je pa mastika. To je znana makedonska žganica iz janeža in anisa. Odlično diši. Mekana. Ok, grlo je razkuženo, idemo zdaj probati. Dobro zapečena, paziti na kosti, da ne bom slučajno kje umrl v Ohridu. Razlog smrti zadušitev s postrvjo. Ne znam jesti rib, ker sem pač seljak. Ni me vrglo na rit. Je pa okusno, solidno. Veš kaj, dajmo mi na pleskavico in pravo balkansko hrano, pustimo mi te ribe za ostalo šminkerijo. To je okus. To je okus. Brbončice kar zaigrajo na jezično harmoniko. To je okus. Je pa zelo lep ambient tu. To je zelo znana restauracija tukaj na Ohridu ostrova. To je to. Slišiš, kako igrajo brbončice? Jebem ti ribe, proklete. Zdaj se pa vozimo po izviru reke Crni Drim in prijazni vodič nam bo tudi povedal več, zakaj je voda tako čista, zakaj so te mehurčki v vodi in tako naprej. Izjemno prijetna vožnja, mir, voda je res mrzla in res je kristalno čista. Ne vem, če sem kdaj videl tako čisto vodo. Vodič bo pa povedal več. Prijazni vodič Anđelo. Gledajte s ove strane, ti brate si bolje, vidjet ćete sad crni pesak, zato se reka zove Crni Drim. I ovo vam je vulkanski pesak, znate crni pesak je vulkanski pesak, gledajte tu. Zakaj na dnu izvira brbotaju mehurčki? To je voda što dolazi ispod planine, podvodni izvori zove se na našem. I još voda dolazi brzo, pomera se pesak ovako i rade, kako se kaže po vaše, preubav pogled kažemo ni. A ne znam kako se kaže na slovenskom. Zakaj pa je voda tako čista in mrzla? Ali jo lahko pijemo? Voda dolazi iz Predsponskog jezera, što je preko brda, preko planine. Voda prođe ispod planine, znači gdje su kamenje i kristali. Čiste se putom i dolazi ispod zemljetu i zato je ovoliko hladna i čista. I može da se pije jer se čisti putem. Možete da pijete slobodno. Ova vam je najbolja voda. In voda tu je tako čista in UNESCO zaščitena, da jo človek lahko pije izredno mrzleje. Zdaj, če bom sral. Ampak je dobra. 6 stopinj. V Ohridu sem si kupila tudi zapestnico, ohridske bisere iz Ohridski biseri so zelo znani. Imela jih je tudi kraljica Elizabeta II. In da pridelajo emulzijo, iz katere potem naredijo bisere, je zato potrebno do pol tone rib. Ki jo izdelujejo iz lusk ribe plašice. Tako nam je povedala gospa, katera je prodala mami in Sari bisere. To so zelo male ribe, te plašice. To je, primerjajo jih z giricami. Zdaj potem veš, koliko je to enih rib, da pride do izdelka bisera. Lahko jih pa kupiš na vsakem koraku, a pazi, zelo redko kateri je pravi original ohridski biser. Na eni od teh bark za mano je leta 2009 se zgodila huda nesreča.
povsem normalen sončen dan kot danes, se je na ladjo odpravilo okoli 57 turistov, kar je bilo preveč za sposobnost tiste ladje. In ladja je zaradi preobremenjenosti se začela utapljati in umrlo je 15 ljudi od 57 ljudi. Večinoma so to bili Bolgari, kateri niso žal znali, niso znali plavati. Črn dan za Ohrid.